najprej morda samo, da si pogledamo, o čem sploh govorimo. Kaj so ti ukrepi države za zaščito ogroženih otrok? Govorimo o primerih, ko gre za resno ogrožene otroke, za otroke, za katere starši ne skrbijo ali pa so to otroci, ki jih starši za svojim ravnanjem resno ogrožajo. Zdaj, prvi ukrep, želela bi povdati, da celo vrsta teh ukrepov, ki jih vidite na zaslonu, trenutno v obstoječi zakonodaji ni urejena, se v nadaljevanju na nekatere stvari posebej opozorila. Najprej imamo nujni ukrep odvzem otroka. Gre seveda za situacije, ko center za socialno delo ali policija na terenu ugotovi, da gre za resno ogroženost otroka, ko recimo eden od staršev ubije drugega otroka, drugega od staršev je treba seveda tega otroka takoj odpeljati nekam na varno. Potem imamo seveda začasne odredbe. Začasne odredbe, recimo navajam primer prepoved prehoda preko državne meje. Gre za začasne odredbe, ki so namenjene recimo preprečevanju ugrabitev otrok. Teh primerov smo imeli v zadnjem času v Sloveniji, kar nekaj so bili tudi medijsko odmevni, družinski zakonik dejansko prinaša tukaj nekaj novega in boljšega. Če pogledamo, imamo recimo trenutno, nimamo urejenih milejših ukrepov, zdaj družinski zakonik uvaja nadzor centra za socialno delo med izvajanjem starševske skrbi. Gre za ukrep, ko center ugotovi pri svojem delu, da imajo starši težave pri skrbi za otroka iz najrazličnejših razlogov in seveda pogosteje hodi v družino, nadzira to starševsko skrb in pomaga pri skrbi za otroka. Potem imamo seveda omejitev ali odvzem stikov z otrokom, ta ukrep poznamo tudi že danes, ampak kot boste videli v nadaljevanju, imamo s tem v praksi hude težave. Potem je ukrep, nov ukrep, omejitev pravic staršev in starševske skrbi, možnost, da se recimo staršem samo določena pravica omeji, recimo upravljanje z otrokovim premoženjem. Potem je možnost tudi, da se odloča o zdravniškem posegu v nasprotju za voljo staršev. Starši včasih iz raznih verskih in drugih prepričanj pač odločajo o različni prehrani otroka, ki seveda ni, ali pa celo zavračajo različne zdravniške posege, s čimer seveda otroka ogrožajo. In potem imamo še te zadnje tri ukrepe, ki jih pozna pravna ureditev tudi sedaj, same seveda pomanjkljive. Kaj je prva stvar pomembna, ki jo družinski zakonik prinaša? Po sedanji pravni ureditvi ni jasna razmejitev v pristojnosti med pristojnostjo sodišč in centrov za socialno delo. Isti ukrepi so pristojnosti sodišč in centrov. Poleg tega sodišča o enakih ukrepih odločajo v različnih postopkih. To vnaša izjemno zmedo v samo postopanje in seveda ogroža zaščito teh otrok. Družinski zakonik zdaj dosledno razloči med pristojnostjo sodišč, pristojnostjo centra, kar pomeni, da kompletno vse ukrepe razen dveh ukrepov, in to sta ta nujni ukrep odvzem otroka, ki ga praktično mora imeti na voljo centra za socialno delo in najmilejši ukrep, ta recimo postrožen nadzor nad izvajanjem starševske skrbi, samo ta dva ukrepa bosta v pristojnosti centra, v vseh ostalih ukrepih bo odločalo sodišče. Centri bodo morali seveda te ukrepe, poleg drugih, ki so upravičenci, predlagati sodišču. Naslednja izjemno pomembna stvar, ki jo prinaša družinski zakonik, je, da preprečuje tako imenovani sindrom, ta izraz je v bistvu iz angloameriške prakse, otrok pozabljenih v socialnem varstvu. S tem se srečujejo vse države. Gre za primere, ko seveda centra za socialno delo otroka v nujnih primerih izloči iz družine, ga odvzame, ga da v rejništvo in potem na otroka pozabi. Torej, ne dela več nič, ne z družino, nobenih svetovanj se ne izvaja, to se pravi nič takega, kar bi omogočalo, da se razmere v družini izboljšajo in da se dejansko otroka čim prej vrne nazaj v družino. Družinski zakonik zahteva, da center, ko bo predlagal na sodišče izreče določen ukrep, predloži obenem tudi načrt pomoči družini. Torej se pravi, da bo moral predvideti, kaj vse bo za konkretno družino narejeno. In sicer v načrt, kot vidite, lahko vključi program družinske terapije, zdravljenje odvisnosti in druge zdravstvene, izobraževalne in psihosocialne programe.
še en ukrep, ki je namenjen pravzaprav temu, da se otrok ne pozablja v sistemu socialnega skrbstva, in sicer družinski zakonik določa, da se lahko ukrepi trajajo samo določen čas. Po poteku tega trajanja mora sodišče po poročilu centra preveriti, a kaj se dogaja z otrokom, ali se je stanje izboljšalo, ali se lahko ukrep preneha izvajati, ali pa naj se ga recimo nadomesti z drugim bolj primernim. Zelo pomembna stvar, ki jo je naredil družinski zakonik, je, da posebej ureja začasno odredbo družinskih zadevah. V praksi se trenutno uporabljajo splošne določbe zakona o izvršbi in zavarovanju, ki, kot veste, so namenjene začasnim odredbam in izvršbi na stvareh. Te določbe so seveda za odločanje v občutljivih družinsko-pravnih zadevah neprimerne. In družinski zakonik zdaj posebej ureja začasne odredbe, zlasti pomembno to, da v središče postavlja otroka, se je osnovni pogoj, da se take začasne odredbe lahko izreče, da je otrok ogrožen. Zdaj, to se mi zdi tudi izjemno pomembno. Družinski zakonik po sedanji pravni ureditvi namreč Vrhovno sodišče pred nekaj leti izrecno v odločbi obrazložilo, da niti zakon o socialnem varstvu, niti zakon o zakonski zvezi in družinskih razmerjih trenutno ne daje ta pravne podlage za to, da bi Center za socialno delo v teh nujnih primerih, ko sem uvodoma povedala, otroka takoj oduzel staršem. Družinski zakonik zato zdaj uvaja ta nujni ukrep oduzema otroka. S tem ukrepom bo dejansko centrom omogočeno celo vstop v stanovanje, takrat, kadar bo seveda izpolnjeni pogoji. Pogoji so v zakoniku jasno določeni, a ne? In sicer tudi zagotavlja pomoč policije. Jasno pa je, da družinski zakonik ureja tudi takojšno sodno kontrolo utemeljenosti tega ukrepa. Še na eno zelo pomembno stvar, ki družinski zakonik prinaša, bi rada opozorila. Gre za tako imenovane stike pod nadzorom. Celo vrsta televizijskih oddaj je že bila namenjena temu problemu, ker se starši močno pritožujejo, da seveda stiki pod nadzorom ne delujejo tako, kot je treba. Problem je, da sedanji zakon ne določa, kdo sploh izvaja stike pod nadzorom. Sodniki so zaradi tega odrejali, da seveda naj to izvaja center. Center je ogovarjal, da v zakonu ni določeno, da bi bili oni za to pristojno. Po številnih posvetovanjih je vendar bil sklenjen kompromis, da centri bodo to nalogo izvajali. Problem je, da jim država ne zagotovi ne prostorskih in ne kadrovskih pogojev za to delo. Tako da se trenutno lahko izvajajo stiki samo v dopoldanskem času, takrat, ko seveda dejansko centri imajo redno uradne ure, kar je za starše popolnoma nesprejemljivo, ne? Ker pač med službo ne morajo, največkrat ne morajo hoditi na te stike. Zdaj, družinski zakonik tukaj jasno določa, kdo je pristojen za izvajanje teh stikov, in tudi zavezuje državo, da mora omogočati centrom in kadrovske in prostorske pogoje za izvajanje teh stikov. Ena stvar, ki je tudi, se mi zdi, zelo pomembna, je ta. Namreč, tako tukaj od spodaj, v spodnem delu, piše, kaj vse obsega starševska skrb. Starševska skrb je sestavljena iz štirih segmentov. Eno je ta čist neposredna njega otroka, a ne? Skrb za njegovo osebo, prehranjevanje in vzgojo. Potem je zastopanje v nepremoženskih zadevah, se pravi vpis v šolo, odločanje o zdravniških posegih in tako naprej. Upravljanje otrokovega premoženja in v primeru, ko se družina razpade, tudi seveda pravica do vzdrževanja osebnega stika z otrokom. Problem je, da po sedanji pravni ureditvi, ki pač tako je, kakršno imamo, je pomankljiva, ne zavezuje, da bi morali centri, recimo ki v tem trenutku odvzemajo otroka staršem, v odločbi jasno opredeliti, katere pravice se staršem za odvzemom otroka odvzamejo, kaj pa starši obdržijo. Zdaj seveda, tukaj potem prihaja v praksi do številnih konfliktov med rejniki, med starši, zlasti problem, ali imajo pravico upravljati premoženje otroka, ali nimajo. In zdaj družinski zakonik to jasno postavlja. Sodišče bo moralo, ko bo oduzelo otroka, točno povedati, katere pravice starši obdržijo, katere pravice se jim oduzamejo
in glede na to, da se zdaj pristojnost za vse ukrepe prenaša na sodišče, bo lahko sodišče celovito, se pravi najprej odvzelo otroka in potem tudi do konca peljalo postopek in imenovalo s pomočjo centrov za socialno delo tudi rejnika in tudi skrbnika. Druga stvar, ki je pomembna, da bo lahko sodišče se odločilo, da v teh hudih primerih tudi odvzame starševsko skrb, to je bivša naša roditeljska pravica, se pravi, odvzame in otroka da v posvojitev. In to je tisto, kar je v uvodu govorila tudi rejenka, kar je zdaj velik problem. Te otroci so velikokrat v bistvu vrli do konca življenja, ne da bi se jim pravočasno nadomestilo neko dolgotrajno, kvalitetno, nadomestno varstvo in skrb. Družinski zakonik tukaj dejansko je naredil en velik korak naprej. Zelo pomembno je, trenutno ni urejeno vprašanje preživljanja v primeru, ko se otroka odvzame staršev. Starši so ne samo, da pravzaprav ob neskrbni vzgoji, varstvu, so nagrajeni s tem, da niti preživnine potem ne treba plačevati. Zdaj družinski zakonik točno določa, ne, da so dolžni plačevati preživnino, sodišče bo moglo o tem odločati in tudi družinski zakonik natančno ureja način, da se to potem tudi nakazuje na poseben račun otroka. To je malenkost, ki je v praksi pomembna, pri resnih ogrožanjih je omogočena zdaj tudi dejansko tajna namestitev otroka, se pravi, da se staršem ne pove za naslov. To je res, res hude primere, ki pa vendar le že v praksi imamo. Družinski zakonik uvaja zagovornika otroka. Določa, da se zagovorništvo uredi s posebnim zakonom, kar bo seveda v nadaljevanju še potrebno storiti. Da zaključim, več strokovnjakov je opozorilo, da zaostrovanje gospodarske krize s tem povezana brezposelnost in pa seveda tudi splošna brezizhodnost, da je pomemben dejavnik pri naraščanju nasilja v družini. Jaz upam, da sem vas prepričala, da družinski zakonik dejansko pomeni en velik korak naprej pri zaščiti otroka. In prav zato se mi zdi, da je izjemno pomembno, da se uveljavi tako. Najlepša hvala.